kajakaštvom sem se začel ukvarjati pri mojih 11 letih. V kajaku pozabim na vse stvari in sem zelo sproščen. Na Kamešnici sem prisoten skoraj 10 let. Sem trener mlajših kategorij. To delo me zelo veseli, ker prenašam svoje znanje in izkušnje na mlade. Zagon za kajakaštvo mi daje to, da sem v naravi z otroci. Ko vidiš veselje, otrok in zadovoljstvo, je to tisto, kar me polni. Predvsem s širitvijo imamo več vodne površine in nam je omogočeno skoraj idealno izvajanje treningov in tekmovanja. Z ureditvijo jezera je bil položen temeljni kamen za vodne športe in razvijanje potencijala prekmurcev in pomorcev.